Evo, živo, danes smo 22. Kimovca 2018, smo na dan Ikovosi, spodne hlapje 22, le bili z Maribora malo naprej. In med drugim imamo nekaj zelo pomembnega zapovedati. Eno novo orodje nam bo predstavil Martin. Evo, Martin, kar izvoli. Tole je Ori, produkt enega leta dela pa enega kupa bolečin. Sem se ga v bistvu lotil zaradi tega, ker me je hrbet bolel, tako kot veliko ostalih vrtnarjev. Poleg tega pa se mi ni treba sklanjati, lažje mi je in vse ostalo. Najboljše, da kar pokažem, zakaj to uporabljam. Se pravi, da kar začnemo na začetku. Če hočemo nov vrt narediti, je fajn pol take leplevele stran in z Orijom to gre. Potem, recimo, če prijemo do tazga terena, ga uporabljamo pač preprosto kot plevc, ga vlečemo. In ko ga vlečemo po tle, je tako nekako kot giljotina, se pravi, vse se podrezuje, se ne zatika in tako naprej in hiter počistimo površino. Eno od funkcij je tudi to, ko imamo recimo en velik kup levela, da lahko to kar s kljuko zagrabimo, ali pa slamo, ali pa kaj tazga, s kljuko zagrabiti po vržo stran. Potem recimo, da imamo gredo pripravljeno, malo porahlamo, špico nadol, ker je asimetričen, ga ves čas se nikoli ne zabije, ga ves čas malo spodnaša, zaradi tega je lažje delati. Ker je ozak gre lahko, z malo sile gre globoko v zemljo in veliko naredi. Potem, pa oster z vseh treh strani, ne? Oster je z vseh treh strani, ker je nabrušen, oziroma reskan, zdaj, ker je vlaten sniz. Reskan, klele, pa še po vogalu. Pa recimo, če ga obrnemo okrog, je takole za razporejanje zemlje, za razbijanje grud, treba narediti pa tako, tole, pa za delanje raznih sejalnih braz, zatorov in tako naprej. Pa seveda za okopavanje krompirja in tako naprej je tudi večkrat dosti mera. Ja, jaz sem probal tole precej lažje kot krmotika in ne rabeš dvigvati in je stalno v bistvu stik s tlemi. Tako da priporočam jaz tole vsem, ki se bojo ukvarjali z vrtnarstvom. Ja, lahko obiščete na uritools.si, uri-tools.si ali pa Facebook stran uritools vrtno orodje, pa lahko najdete pa naročite. Ajde, živjo! Čau!